Glejte, poslovam bom reševalno vozilo in motor. Ekipa je že na poti, v tem trenutku smo jih aktivirali. Glasno pokličete na pomoč nekoga v bližini, če imate. Pazljivo poslušajte moja navodila. Pacientko položite na tla. Ono bo se postavilo pomečjalo, tudi pa pripravljajte brado in zvrnite glavo nazaj. Bom poslušala pomoč iz njega. Pristupite vaše oko na usta pacijenta in gledajte, ali se prst nekoj zvihuje, ali čutite sapo in ali slišite dihanje. To bova delala 10 sekund. Začniva na moj znak. 3, 4, zdaj. Vsak dih, ki ga opazite, lahko ne potrebite do njega. Ne diha. Gospod, ki je zraven vas, prosim, da pošljete po avtomatski defibrilator. Po zemljevidu vidim tukaj, je, da je pri vhodu v City na desni strani pri vratarju. Ko ste šli? Gledaj, gospod bo potrebno vsi doživlja. Ste pripravljeni pomagati? Ja, seveda. Tako, pokleknite zraven gospe. Položite eno dlan na sredino prsnega koša. Drugo dlan. Tako, ja, kar srečno je zgornji del. Tako, pokleknite zraven nje, eno dlan položite na sredino prsnega koša, drugo dlan pa položite na prvo. Sedaj boste naredili 30 hitrih in močnih pisov. Prvi kos se nam gre za 5 do 6 cm. Začniva na moj znak. 3, 4, zdaj. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Zdaj pa prinesem, da dajem kaj za to. Lahko vključite ajže, prižgite ga. A ste mi mogoče pripravljeni danes tudi umetno dihanje? Ne bi, ok. Povejte mi točno, kaj vam avtomatski defibrilator govori. Nalepke, ki ste jih vzeli ven,